Evo, delamo posnetak. O, predstavljam da se predstavlja, moje ime je Nedžad Lović. Tarča psihotroničnog oružja Republike Slovenije in Bosne i Hercegovine. Od obeh držav sem bil preganjan, torturiran, napaden. Tukaj le imamo dokument. Vanje Frana Rejca. Kateri je v bistvu tekoči trak za pranje možganov ljudem. Tudi na Facebooku kroži razna obvestila, da je 70 tisoč posnetkov nekih naredil tajnih za policijo, tajne službe in tako naprej. V glavnem psihiatrijski izvedenec je. In po tekočem trahu se ljudi v psihiatrijah pere s psihotroničnim orožjem in zraven še z podkupljenimi organi, kot so Vanja Frana Rejec, Barbara Krištof Lučovnik, Vitoslava Grabel, Pukal Grabovšek ali nekaj tazga in tako naprej. Mogu še ta imena malo bolj preveriti, ampak najbolj še tako. Naprava, Medisana, s katero sem meril krvni pritisk, kjer je bil skozi okrog 200-215 in tako naprej. Se pravi, pred 27-ih so mi naredili hipertenzijo, da si sužen farmacije, tako kot mora biti vsak za vsaj neki. Katero zdaj v tej situaciji napadanja obračajo še enkrat proti men in me ubijajo s pritiskom in z vsem, kako bi mi organi odpovedal in tako naprej. Tukaj sem posnel Sony Xperia L1, kateri je bil dvignjen na Emtelu v Bosni in Hercegovini. Prek katerega so me močno pokal, na katerem imam tudi z mikrovalovi, z radijacijo, z mikrovalovno radijacijo, z razno raznimi drugimi stvarmi. Imam tudi zmerjene Wi-Fi izpostavljenosti, ultrasound detektor, imam zmerjen frekvenco čipa in tako naprej. Tukaj je PR 566 v rdeči mapi, v rdeči fascikli, imam zadevo dokaj jasno spravljeno. Tukaj je PR 566 skozi 2017, katerega so mi na policijski postaji ob prijavljanju tega zločina in izkoriščanja službenega položaja v namen spisanja papirjev, da sem narkoman in samomorilc brez ene pravne podlage. Tudi tukaj piše brez privolitve v univerzalni psihiatrični. Nikoli nisem ničesar podpisal, ves čas 19 dni, niti enega lista, kar kaže, da sem se jasno zavedel prava in vedel, kam pa staco moli in kaj bi hoče narediti, iz čizga miru. In ko sem prijavljal ta zločin, so mi policisti na policijski postaji zraven vmes, ko delam posnetek, mi tudi zabrisujejo z mind controlom misli, katere imam pripravljene, da jih povem, posnamem. Tako da se ve, da sem na totalnem mind controlu že 31 mesecev. Zelo občutno na mind controlu, ker občutaš na svoji glavi, ko imaš misla pripravljena, da ti jo nekdo zabriše. In to se zelo močno občuti. Sam sem lihkar iz Poisla Frišak,
in takrat misli tečejo in letijo in nimaš nobenih problemov. V glavnem tukaj so odrezali, kjer so bili papiri speti in so ukradli šesti list, ki ga pa imam fotokopiran, ga preden so ga ukradli, policisti glupi, kjer je tridnevni pritožbeni rok od dneva vročitve sklepa v petek 7.7.2017. Noben ti to ne sme narediti, to je manipulativan pritožbeni rok. Tole je dopis Štrasburgu marca, 3. najbrž, po tistem, ko sem jim poslal vlogo, ki je nekje stala 20 dni. Ki bi mogla prijeti v dveh dneh v Štrasburg. Tako da, tukaj noter so tudi drugi papiri, kako sem iskal pošto, kaj sem poslal v Štrasburg, kaj sem točno izpolnil v primeru bančni izpiski, s katerih mi je bil kraden denar in puščen na računu 16,66, ukraden pa 8,5 evrov dol, tako da se iz 25. Ko sem imel 300 evrov na računu, mi ni noben kradu. Ko sem imel pa 25, kar je policijski način totalno, da ti pa panaci način, da ti pač skrajša za 8,5 evrov na kup hrane, cigareto ali pa česar kol. V tistem trenutku, ko sem še kadil, recimo. In te lih prikrajša za 8,5 evrov, katere si imel splaniranih in v tem uživajo, take stvari počnejo. To je policija. Država, vojska, antiteroristične enote se sodelujejo v teh stvarih. Se so oni zadolžili tehnologije in jih imajo pravico uporabljati v namen terorizma. Tukaj je izvid, kjer navajam, da sem žrtva mikrovalovne tehnologije v Bosni. Tukaj je izpustnica iz polja, kjer so v prva 566/2017 omenjali kokain in glavno temo vodilo krog kokaina in da sem ga imel celo v prometnem prekršku, kjer so mi dali samo zapihati v krvi, pa ga potem nisem imel, ne. Niti takrat, niti potem, ko so me zaprli v nasilo prisiljeno v polje in spisali potem na konc, ker nisem se imel več za kaj prijeti, nevarno uživanje marihuane, katero sicer ne obstaja vsaj za mene. Ga nikoli še nisem doživel. Nevarnega uživanja marihuane. Pa dvomam, da ga je tudi kdo kdaj. Mogoče v primeru, če je vozil avto med tem, kaj je kadil, pa se mu je zdel, da gre 200 na mest 80. V tem primeru, ja. In tako naprej, ogromno papirjev in fotokopij in dopisov in tukaj so celo MRI, magnet resonanc abdomen v kontrastu, kater ne dela, a plačil sem v kontrastu, magnet resonanc glave, pa slike od pokojnega psa Mise, katerega so mi ubil. 14. februar 2018 so narejene slike, sklical sem mojstra tega Egiča v Banja Luko. 17. februarja je imel že zbrisan vas register po mojem obisku tam in šele od 17. februarja je imel register dalje. Do 17. je bilo pa vse zbrisan in sem bil pa 14. druzga tam. Tako da so mu hekeri preleteli ali bosanski ali slovenski FBI v računalnik in mu uničili vse
kar je imel posnetkov od mojega psa, zato pa tudi na CD-ju od 4 posnetkov dela samo eden. Kontrast abdomen ne dela, abdomen navaden dela in MRI glave dela. Tako se dela v Republiki Srpski v Banja Luki. Saša Vujnović, zdravnik, je prišel specialno ta dan, da podpiše moje papirje, ki se čakajo od 10 do 14 dni, jih je on prišel rešiti v enem dnevu z namenom. Pol tukaj imamo še nadaljne, še fotokopi, sve laž i manipulacija, PR 566/2017. Vse je laž. Da so ljudje bili na policijskih postajah dali izjavo, kjer ljudje niso bili. Tole je papir, ki dokazuje dejanski mental disorder slovenskega sodišča na Tavčarevi. In pisanje listin v namen blatenja in črnjenja osebe, kako bi se s to osebo zmanipuliral v smrt ali v mentalno spreminjanje, da bi se spremenil, v bistvu te oni mentalno spremenijo s tabletom in s tehnologijo, katero ti raztegujo občutke, dokr ti ne počejo, dokr se jim ne strga občutkom. Preživel sem to, doživel, občutki so mi ratel močnejši in imajo 15% odzivnost v efektu. Ko doživiš ta občutek, se 15% odprej sproš. Se pravi, da je na bildu, da je postal močnejši. Takole imamo papirjev, malo morje, vse izpiske, vse odločbe, kjer so me lagali, zavlačevali zavarovanje in socialno, da potem, ko sem dubil, se me lahko sam še nastalo, ko sem se to sposodil. Tole so moje bukle, tole so zapisi za 2017 do 2018, tale bukla se začne iz 2018 in naprej. Je ogromno zabeleženega, ogromno zapisanega, po datumih, po urah, celo način, kako da se primer moj reši. Kaj bi bilo treba narediti, koga poklicati, kere priče izprašati. In vse ostalo, kar so mi delali. Vse, kako se blokirajo kučni telefoni, pozivi v Bosni, v Sloveniji. Večinoma je bilo to v Bosni, ker sem bil večinoma časa dol, ker sem se bal zase. Ampak se tudi dol nič ni spremenil, vse se je nadaljeval. Vse so isto delali dalje. Vsak dan, celo moderno kastriranje so me v genitalije pokali, da ne bi mogel imeti otrok, ker so tako naročili višji lobiji v svetu. Soros, Rockefeller, Rothschild, Dajbrž, so te višji lobiji, ki dikterajo to politiko, da se dela po svetu, da se muči ljudi. Ker naši male mravle samo izvršujejo ukaze, kateri jim nalagajo svetovni močniki, in to je normalna stvar. To je izvedensko mnenje Franje Rejc, kjer sem ga jasno opisal, namen nadaljne manipulacije, sami nesmisli in izjave, ki se tepejo med sabo. Ponavljajo se iste laži, a izjave policistov normalne. Ogorčen sem bil in nič drugega. Oni so pa pisali, da sem imel paranoje, pa ne vem, kaj še vse. Ja sem bil pa ogorčen, ker me za brez veze zapeljajo v psihijatrijo, nimam kaj tam delati, če nisem nora, ne. In tako razmišlja pameten, zdrave narave in zdravih misli človek, ne. Tukaj je osebni spis iz Povšetove, kateri je razvršen, izločen, fotokopiran in poslan, a ne v celoti. Ker sem zahteval od Povšetove, da mi to naredijo ob izhodu iz zavoda, to niso naredili. Zakaj? Zato, ker so mogli teli organi priti še noter in vse, kar se na zdravstvo nanaša, izločati ven, da me lahko za tole, kar danes delajo, ubijajo po pljučih,
ker me je pregledal specialist in napisal v kartoteko, da imam športna pluča in športna jetra. Edino, da so imam povečana jetra, drugač pa pluča športna. So oni to hoteli umakrati, ker me 31 mesecev že pokajo po plučih in jih probavajo uničati. Kar se sliš, na vse možne načine, kar se tiče radiacije, plinov in takih stvari, vse so poskušali, filali vame, celo v spanju sem se zbujil, zakašljavil s plini, ker sem jih začutil v spanju, samo da enkrat, da občutiš plin v plučih, začneš izdahovati, izdahuješ plin, nimaš plina v hiši sploh in tako naprej, v Bosni pa sploh ne. In potem sem ugotovil, da gre za težko zastrupljanje in poskuse težkih razvijanja bolezni raka in takih stvari, ki delajo na osnovi plina mikrovalovne radiacije preko Wi-Fi, smart tehnologije in tako naprej. Tukaj teli telefoni, to je Sony, katerega sem prej poslikal škatlo iz MTL-a, to je Sony Pasavita, to je Lenovo Yuria, to je HTC, to je Mayhem, ta Telemach telefon, na katerem imam ogromno voice rekordov, ki so korisni, ker sem tudi prežgan na Voice to Skull in Remote Neural Monitoring tehnologijo. Imam ogromno njihovih besed, citatov, kateri jih vržejo iz virtualnega sveta v realni. Imam tudi dost prič za to, ker so me pač, ker so mi prišli v glavo in spraševali, niso imeli niti tok, da me na postavo pokličejo in so mi prišli v glavo v mojem stanovanju. In so me začeli spraševati stvari iz policijskega kriminalnega sveta, kdo prodaja droge, kdo je ugrabil pokojno Zorico, kdo je pozabil nekega viličarja v nekem skladišču, kjer se je očitno kradlo, ali kaj jaz vem. V glavnom jaz neč o temu ne vem. In tukaj so se izdali, tukaj so mi govorili o preiskavah, pa kdo prodaja heroin, pa neka imena me spraševali, pa tako naprej. In take stvari. In tukaj so jasno pokazali, da so policaji in da delajo preiskavo. Tudi jaz sem bil v uradni preiskavi, preden so se spravili takole name, da me ubijajo s psihotroničnim orožjem in z mikrovalovi. Dočakajo nekje, spustijo overdose, uprizorijo prometno nesrečo, pa te ubijejo in tako naprej. V glavnem, ogromno je teh načinov, utopitve, skoki iz ne vem kje, potem pa ni šlo v račun, ker sem bojim višine, recimo, in take stvari. V glavnem, nimajo nič, nimajo ene preiskave, enega načina, da bi kogarkoli zaprl prek te vse svinjarije in sranja, ki so naredili v mojem primeru, med izpiranjem, in ogromno mojih naravnih čustev recimo in tega so izpral, da več ni ista odzivnost, kot sem prej rekel. In to meni ni bilo potrebno, to je meni bilo narejeno umetno, z umetnim načinom, s tehnologijami in jaz mislim, da sem upravičen do odškodnine. Zato, zaradi tega se tudi borim, zberam primer. Tukaj je celo izjava bratranca iz Avstrije, kater ni imel interneta zaradi mene. 3 dni, 72 ur, podpisana in tako naprej. Ljudje mi hočejo pomagati, ljudje vidijo, kaj se dogaja, ljudje verjamejo. Ljudje vidijo, da so tudi sami zaradi mojega primerja saboterani. Ogromno je papirologije, tole je še tretja knjiga. Tole je tretja knjiga, ki sem jo napisal, to bomo počas potem posnel še stran po stran, da se bo vedel, da v primeru, da se mi karkoli zgodi, ne morajo oni pridati z lažnim spisanim materialom, pa ga zamenati za ta pravoga, ker to tudi delajo, to so obveščevalne službe, antiteroristične, FBI in tako naprej. To so Mosadove metode, stare že ne vem koliko časa, razno razne manipulacije ljudi, naci torture in naci metode, ki so se razvijale zaradi druge svetovne vojne, med drugo svetovno vojno, po drugi svetovni vojni, Hitlerjevi židi znanstveniki in potem nasilni židi znanstveniki so dobro usavršovali torturne programe, kateri se
Uporabil štric s tehnologijo in to vse skup uskladiti pač v eno tako torturno smer. Tukaj imamo še ogromno papirologije, vse odločbe, kjer se jasno vidi zavlačevanje. Potem v Bosni imam še, recimo, malo nagravžno se sliš, nohte, spermo, pljunke iz pljuč, scavenco, še od psa scavenco, lase, brado in tako take stvari, kjer ostanejo dokazi, kaj vse je bilo v telesu. Se jasno vidi na laseh in na takih stvareh. Ali bodi si plini, bodi si kemija, bodi si kar kol, ne. Vse se vidi na telesu, tako da se točno lahko vidi, kako sem živel in kako sem živel, ne. Zraven imam pa še vse račune od prehrane, od vode, od vsega, kar pijem, pojem. Skadim v bistvu zelo malo, ampak sem tudi takrat še račune za to shranjeval od cigaretov, zdaj jih ne kadim več. Kjer se jasno vidi moj način življenja, kam sem hodil v trgovine, kje sem živel, kaj se je dogajal, kje se je dogajal, kako se je dogajal. Po računih se ogromno vidi. To v primeru, da bi se mi karkoli zgodil. Tukaj imam pa totalno protipravni način zlorabe oduzemanja moje od očeta imovine, glede na to, da imam vozniško dovoljenje, za kar moram danes poslati pritožbe. Dobil sem kazen 300 evrov na licu mesta in oduzeli so mi avto, kaj da nimam izpita, niso mi pa dal kazen, da nimam izpita. Potem sem se pritožil in sem rekel, da mi sploh niso dal kazen, kaj da nimam izpita in imam izpit, kaj imam potrdilo od prejšnjega prometnega prekrška, kjer mi je policaj napisal, da imam vozniško dovoljenje in tudi kdaj in kje je bilo izdano, pod katero številko in kazen 250 evrov. In so mi zdaj umaknil to kazen, kaj videl, da imam prav, od 300 evrov so mi pa po dveh mesecih poslali ta višjo 500. In to je protipravno, oderuško in diskriminativno. Zaradi tega, ker sem jaz dvojni državljan in na ta način Republika Slovenija kaže, da za njo niso validni dokumenti Bosne in Hercegovine, da nič drugega na svetu ni razen Slovenije in slovenskega deep state-a. In tukaj imam ogromno tega, tole je pa peti zvezek, četrtega imam še v Bosni, nisem ga prinesel sabo, tole je peti zvezek, kjer je tudi kar dost jasno po urah in datumih napisan dogodki, simptome, besede njihove, način torture, ki je bil delal nad mano. Se pravi, tole so štiri bukle moje. Bestseller se lahko izpiše iz njih. Pa še eno imam v Bosni, to se pravi pet bukel, tale Wild Horses se peta. Tole je razrečen iz Povšetove osebni spis, kjer vse ostalo je, razen tam, kjer bi lahko dubil odškodnino izjave paznikov falijo, kar so vedeli, kar morajo vzeti ven, kar imajo svoje pravo in odvetnike, ki so jim rekli, kaj morajo ven vzeti, da ne dobimo odškodnine za zlom roke na Povšetovi, katero bi mi po zakonu mogel dobiti, ampak so izjave paznikov zginile, na osnovi katerih bi tudi mogel dobiti odškodnino in zginili so vsi raporti, jaz sem pa hipertenzičar in se moram vsak torek zdravniku pisati, niti enega raporta zdravniku ni. Se pravi, se jasno vidi, da je nekdo izločil mojo kartoteko, ker raporti zdravniku bi mogel obstajati, ker sem hipertenzičar in se vsak torek za sredo v zavodu sem se mogel pisati za zdravnika, da mi že mer pritisk, če ne neš druzga. In zato bi mogli biti raporti od zdravnika, pa lih teh ni. Vsi drugi pa so. Kaj sem pisal načelniku, evo, to so raporti. Vsi so, razen raportov zdravniku ni. Aleš Oblak, Šetincem, Oblak Aleš, informativni razgovor, Oblak, fotokopija osebnega spisa, nujno, hvala, dolže denar gor na račun,
Nober mi ne prenaša fotokopijo osebnega spisa, dal 20 dni prej denar na račun. Oni niso mogli v 20 dneh sfotokopirati zadeve. Zakaj? Ker so čakali, da grem ven iz zavoda, da lahko potem pridejo teli lažnivci, pa morilci v zavod in izločijo, kaj bojo vnaprej oni rabili od mene, kaj ne. Zato, da me lahko ubijajo po sistemu slow kill, no touch torture, murder for profit club, kateri je v svetu za to, da se take stvari sprevajajo pod plačanci, ki so v tem klubu, v bistvu so pa vsi skrat pod masoni pa iluminati, pa pod temi masonskimi smetanami svetovnimi in se življajo nad ljudmi, se imajo nadmoč in tehnologije, weapon of God se jim reče in tako naprej. Tako da zadeva ni hec v nobenem pogledu. Čeprav ljudje si jo malo preveč v izi vzemajo. Zadeva je povezana s chemtrailsi, zadeva je povezana s 5G, zadeva je povezana z vsem, kar se v svetu dogaja za to, da se nas ubija, depopulera, muči in tako naprej. Zadeva bi lahko bila narejena v koristno smer, ampak je bila narejena v in prišla v narobne roke. In je bila narejena zato, da smo z napredno medicino in tehnologijo kraj živimo in v večjih mukah in več bolezni imamo kot prej. Zaenkrat je to to. Bomo pa še posneli na tanko list po list, da se bo vedel, na kva vse se lahko obesem, kva vse imam napisanega in tako dalje. Hvala in nasvidenje.